Samo Kovšca, ki je dokazal, da zna pošteno delati in govoriti. Mislim, povezano, ne? Eno, govoriš, drugo delaš, on je pa združil to, ker je pač zrastel tako gor. Iz obrtne družine, tudi moj oče je imel tovarno, tako da poznam metode komercialne. Ne vem. Ne bi vedela odgovora na to. Ne spremljam tega. Ne spremljamo. Od teh noben, ampak še vedno sem za to, da bi bil naš predsednik Pahor. Ker je on najbolj v redu, vse zna, prijazen tudi do nas starih ljudi. Želim vsem pa brez zamere srečno, zdravo novo leto. Golob normalno, ne? Je zato, ker je gospodarstvenik in zna organizirati. Imel vse v rokah, samo zdaj so ga vrgli, zdaj pa tak drug dan so že podražili vse elektriko, vse, ker je. Kukor so ga njega odstranili, se podražilo vse. A veste, da jih nobenega ne poznam dobro. Ja, a veste, da ne bi, brez komentarja. Robert Golob. Tako se mi zdi bolj pošten, bolj prepričljiv, sposoben. Noben. Zakaj? Vsi eni bluzatari. Tako kot stari obrazi, vse ni kaj dosti dobro. V politiki nimaš nekih konkretnih ljudi, ki bi lahko kaj naredil. Tako da zbiraš lahko samo med slabimi. Žal. Nimam pojma. Res ne bi vedela. Toliko se maj s tem ukvarjam, da res ne bi. Hvala. Mislim, da noben od njih. Ja, zato ker... se, ne vem, kar smo zdaj videli, samo kljubujejo, ne, in niso konstruktivni, niso državotvorni, ne. Zato mislim, da nobeden od njih. Mislim, da Golob. Kaj pa vem. Zdaj le se ne spomnim. Tako bač. Ker mi je všeč njen način razmišljanja. Absolutno, to je dolžnost. Ja, moramo se kreirati našo državo, ne? Ja, bom. Ja. Absolutno. Cela družino moramo alarmirati. Sem od 16. leta bi moral začeti voliti, pa smo predzmagali. Ne. Če nismo polnoletni? Ne, nisem polnoletna. Če bom zdrava, ja. Normalno, Madonna, to je dolžnost vsakega državljana, tudi če pa da belo glasovnico, če se ne strinja za nobenega, ampak je pa more jeti. To je naša največja pridobitev človeštva v tem 19. stoletju. Bom. Vsak državljan mislim, da bi mogel dati svoj glas, ne? Da se kaj naredi, spremeni, pač vsak da svoje... bi rekel, mišljenje. Ja, redno, ja, zato ker tako sicer prav veliko ne moreš narediti, ampak saj lahko potem kritiziraš, če se udeležiš, če ne, pa lahko sem tih. Ja. Ja, to se bom udeležila. Seveda, to pa siguren. Ja, zato ker en glas pripomore nekako drugače. Ja, ja, to pa. Redno, ja, ker se mi zdi, da je to državljanska dolžnost. Ne? Seveda, ja. Zato, da malo prispevam naši bodočnosti, no. Ker jaz mislim, tako. Zaradi premehne osveščenosti. Ljudje so premalo osveščeni. Zato, ker noben več ne verjame nobenemu politiku. Ker je vsak let slabš. In kaj ne rečem. Mislim, da ne zaupajo več nobenemu.
Ja, zato, ker se ljudje niso prepoznali, zakaj gre, ne? Da smo vsi delček nekega mozaika in moramo sodelovati. Zato, ker mislim, da so ljudje malo obupali in vlada pač naredi po svoje, ne? Mogoče. Ne? In potem se več ne odeležujejo, ne? Ker mislijo, da se nič ne bo spremenilo. Lik s tem pa ostaja vedno enako. Ne? Zato pa so volitve. Preveč denarja je, to je, gospa, preveč denarja. Ljudje je vse, njim je vse eno, denar je, kroži povsod in kot, ne vem, če sem prav povedal, rečemo, da je resno. Ker so vsi tako pametni. Žal, vsi so preveč pametni. Ja, a veste, če 30 let skozi se isto govori, pa skozi se drugo dela, se ljudje naveličajo. Mislijo, da nimajo moči v svoji roki, ampak jo imajo, ker lahko na volitvah prečrta kandidate, s katerim se ne strinja in bojo neveljavne. In če jih bo pol neveljavnih, bomo ponovili volitve. Ne vem, ne bi vedela, res ne. Ne, brez komentarja. Zato, ker politika nastavlja ljudi, ki so nekompetentni in nimajo pojma o vodenju česarkoli, ampak v bistvu gledajo samo za lastne žepe in žepe svojih prijateljev. Ne glede, levi, desni, srednji, zgornji, spodnji. To pa ne bi vedla.